Vidim, Bero Show ste me povabila, očitno ima je zmanjkalo gostov. Jaz v bistvu za njih dva nimam pripravljeno nič, ker pa je ona tam, imate neki zame, neko presenečenje in tako naprej. Sumam, da bo nekaj bosanskega, ampak nisem čisto zihar kaj. Tako da pustimo se presenetiti, ne vem. Nič me ne skrbi. Zakaj? Sej, jaz sem pač gost, gost in se lepo ravna, če so gostitelji pravi. Tako da v bistvu me ni nič strah. Tako da, mislim, se jaz bi tudi verjetno njima pripravil, če bi jih meni prišla kaj čudenega. Boš vse prinesel, le kaj takega česar pa res ne bi? Ja, sleko se ne bi, ne. To pa je to, ampak glede na to, da se tudi Valič ne rad slači, mislim, da lahko prenesem to, kar bo v oddaji. Itak ste pa pop, pa družinska oddaja, pa tako naprej, tako da ne sme biti nič, kako kar ne. Tako da to je to, ne, ni me strah. Tako da jaz, ob 9, vidimo.